Letošnji turnir je najštevilčnejši. V bistvu mislim, da je tam se skupaj okrog 90 ekip v tem delu. Potem imamo pa v bistvu čez 14 dni še članski veteranski turnir, jih je pa še 36 ekip. Večinoma jih je letos iz Slovenije, potem je Hrvaška in Italija. Tukaj predvsem dosti prostega časa gre za to, ker smo vsi pač prostovoljno in pač delamo zato, ker imamo nogomet radi. Organizacija je dosti časa, dosti mesecev pred priprav in terja celega človeka in tudi malo družina trpi zaradi tega, ampak na koncu smo vsi srečni in zadovoljni, ker uspe. Zakaj si se vpisala? Zato, ker ni bilo nobenega bolj bordnega športa za me, ne vem. In kaj ti je najbolj všeč pri futsalu? Da se lahko bolj razgibam, da lahko se gibam. Ina, si in kako se počutiš med fanti? V redu. Kakšen način pravzaprav mu družina nudi podporo in kaj pravzaprav to pomeni, da se sin ukvarja športom tudi za starše? Mi smo ponosni, da se lahko sin ukvarja s športom, ker to je pač nekaj drugačnega za ta čas, ker so preveč za računalniki in telefoni in mi ga podpiramo, važno je gibanje, rekreacija in druženje, kakšne cilje ima, za njimi stojimo. Moramo pa se dosti krat tudi kakšne stvari odreči in dosti delati na tem, da se pač prilagajamo njegovim treningom in njegovim željem kluba. To je način življenja, kjer ni samo ena mlada športnica, jih je še dva zraven. Sem skozi z njimi, skozi podpora, vožnja, vse doma, prilagojeno vse njim. In ja, način življenja. Moj cilj je v bistvu, da se uživam v nogometu, da se zabavam, da uživam s prijatelji. Če ne pa največji cilj bi bil, da bi prišel, ne vem, v Bundesligo z Bayernom. Moji vzorniki so Jan Oblak, ko je pač slovenski golman in je ful dober, eden najbolj uspešnejših, pa Manuel Neuer, ko igra za Bayern, ko je moj najljubši klub.